To je barva črnega ogljika. Črn ogljik je pomemben del z delci onesnaženega zraka. In onesnažen zrak vsako leto prezgodaj ubije 7 milijonov ljudi. V Evropi je to 400 tisoč prezgodaj mrtvih. V Sloveniji 1700. To pomeni 10 do skoraj 20-krat več, kot zaradi prometnih nesreč. Če čez prst ocenimo, da približno polovico tega povzročijo avtomobili, potem je eden ali pa mogoče dva avtomobila, s katerimi ste se pripeljali na ta dogodek, letos nekoga ubil. Koliko gospodinjskih pripomočkov imate doma, ki bi imeli tako statistiko? Poleg vpliva na zdravje, onesnažen zrak, sploh črn ogljik, vpliva tudi na podnebje. Segreva ga namreč. Bu! To so slabe novice, ki jih znanstveniki vsako leto, še posebej recimo o podnebni konferenci, ki se ta hip dogaja v Varšavi, ali pa ob poročilih mednarodnega panela o podnebnih spremembah, sporočamo javnosti. To so slabe novice, na katerih temelji ukrepanje. Hkrati se pa teh slabih novic tudi navadimo. In s tem, ko se jih navadimo, samo premaknemo prag malo više za našo občutljivost na spremembe. Zato je treba pogledati, kaj so dobri primeri ukrepov, ki so pomogli k tem, da se je okolje, ali pa v našem primeru zrak, izboljšal. In ni treba daleč gledati. Ljubljanski toplovod je tak primer. To je zemljevid toplovoda in ko je toplovod prišel v staro Ljubljano v polovici 80-ih let, so ljudi nehali uporabljati premog kot gorivo za ogrevat stanovanja in so se raje, zato ker je bolj preprosto, priklopili na toplovod. In kvaliteta zraka se je izboljšala tako rekoč v trenutku. Žveplo, ki je bil takrat glavni problem zaradi premoga, je zginul. Vonja po žveplu ni bilo več. Delcev v zraku je bilo manj. Živeli smo boljše življenje. Nažalost se ta isti premog kuri v toplarni, kar je nekaj desetletij kasneje, vemo, da je to zelo slabo za podnebje. K temu pridemo še nazaj. Kaj je črni ogljik? Črni ogljik so majhni delci, ki jih vidimo, ker je črn. To je tist oblak onesnaženega zraka, ki ga vidimo za enim takim tovornjakom ali pa za enim umazenim avtom ali pa kako se vije iz enega dimnika. To so majhni delci, ki jih globoko vdihnemo. To so majhni črni delci, ki absorbirajo svetlobo. In ker absorbirajo svetlobo, se segrevajo ozračje. In črni ogljik je drugi najpomembnejši povzročitelj segrevanja ozračja in povzročitelj podnebnih sprememb. Ker je tako majhen, ga globoko vdihnemo. In ko ga dobimo globoko v pljuča, preide iz pljuč v kri, kri ga raznese po celem telesu in zato zbolimo. Poleg pljučni bolezni povzroča tudi krvožilne bolezni in najdemo ga celo v možgani. Kaj pomeni, da je tako majhen? Majhen je 200 nanometrov. Če si pogledamo en mal debelejši las, ki ima recimo 100 mikronov čez premjera, je v tem mali piki na sliki 10 delcev črnega ogljika. Zato je nevaren za zdravje. Ko gledamo onesnaženo zraka, nas zanima, kaj so viri. In seveda nekateri so očitni, če se recimo peljemo po cesti. To je promet. Poleg tega je tudi ogrevanje hiš z lesom na drva. Lahko je odprto za žiganje biomase. Lahko je pa industrija. In ko merimo onesnaženo zraka, v resnici rešujemo detektivski problem. Rešujemo
nekaj, kar moramo razvozlati skrivnost, kaj je tisto, kar najbolj onesnažuje zrak, zato da bomo potem lahko sprejeli ukrepe, da bi to izboljšali. In zato so ključne meritve, ker so to številke, s katerimi lahko ocenimo, a smo kaj uspešno naredili ali ne. In tipično se to mer na tleh ali pa recimo v pristaniščih. Črni ogljik ni isto kot vsi delci, ki onesnažujejo zrak. Črn ogljik je tist del teh delcev, ki ga viri onesnaženja zraka spustijo v zrak. To pomeni, da je črn ogljik neposredno povezan z viri. Vsi delci v zraku so pa mešanica teh, ki jih viri spustijo v zrak kot delce in tistih, ki nastanejo v zraku iz izpustov, ki so plinasti. In se potem v zraku, v atmosferi spremenijo v delce. Zato, ko govorimo o črnem ogliku in ko merimo črn oglik v zraku, merimo nekaj, kar je neposredno povezano z viri. In zato je črni oglik zelo dober parameter, če hočemo spremljati učinke naših ukrepov. Koliko črn oglik se greva v zadje? En gram črnega oglika se greja tok kot 10 dežnikov črnih, ki jih odpremo. In predstavljajte si pač en tak umazan tovornjak, ki odpre en črni dežnik na kilometr. Stojimo ob obvoznici, gledamo promet in med enim in drugim izhodom se vozi avtomobili in mi si v mislih odpiramo črne dežnike. Teh črnih dežnikov je zares zelo veliko. In če hočemo zmeriti vpliv teh izpustov na podnebje, tipično merimo na tleh. Tisto, kar smo mi počeli, so bile meritve v zraku. To je zelo pomembno, ker kako se podnebje segreva, je odvisno od tega, kako je črni oglik po stolpcu zraka, po atmosferi razporejen. In merili smo zelo majhnimi letali, kar je zelo nenavadno, je pa zelo učinkovito, zato ker lahko za celo merilno kampanjo, ko je Matevž Lenarčič letel okoli sveta, porabimo tok, kot NASA porabi za en dan meritev z njihovimi velikimi letali. In ko je Matevž Lenarčič letel okoli sveta, je videl plasti onesnaženega zraka. V teh plasteh črni oglik živi nekaj tednov in se greva atmosfero. Te plasti se širijo regionalno in na nekaterih mestih močno se grevajo atmosfero. Ker je življenjska doba črnega oglika nekaj tednov, so pač tudi področja, kjer to ni tako. To je razlika med črnim oglikom in oglikovim dioksidom in v tem, kako se greva ta ozračje. Na nekaterih krajih je seveda črnega oglika več, recimo nad Zahodno Afriko, nad Amazonijo, ki gori, nad industrializirano Severno Ameriko, nad Jugovzhodno Azijo ali pa nad Indijo in nad deli Afrike, tudi seveda v velikih delih Evrope. Na drugih je pa črnega oglika manj, zato ker je tam virov manj, recimo nad oceani. Vsi izpusti so pa lokalni. In ko gledamo lokalne vpliv virov na onesnaženost zraka, seveda pogledamo v Ljubljano. Pred 5 leti je mestna občina zaprla 0,5 kilometra slovenske ceste skozi center. In nas je zanimalo, kako to vpliva na lokalno kakovost zraka. Zanimalo nas je tudi, koliko se bo povečala obremenitev zraka ob obvoznici okoli centra, kjer smo predvidevali, da bo prometa več. Zato smo postavili merilna mesta pred pošto ob obvoznici okoli centra in merili smo na ozadju, ki mer koncentracije črnega oglika, ki so reprezentativne za bolj ali manj celo Ljubljano. Ozadje Ljubljane, na katerega se potem lokalni prispevki naložijo. In zmerili smo, da v centru, pri slovenski, je ta lokalni prispevk veliko višji, kot na obvoznici okoli centra. To je zato, ker so vsi izpusti ujeti med pošto in med namo, ki sta relativno visoki zgradbi. Potem je mestna občina omejila promet, prepovedala je avtomobilom in tovornjakom se peljati po tem delu slovenske, pustila smo javni prevoz in lokalni prispevk se je zmanjšal za 70%. Kar je spektakularno izboljšanje kvalitete zraka. Na obvoznici se pa ni zgodilo prav nič.
To pa zato, ker je del prometa ostal zunaj mesta, del se ga je pa razmazal po tako veliki površini, da je bil ta mali prispevek tako majhen, da ga nismo mogli zmeriti. Seveda se zanimali tudi ne samo promet, ampak tudi drugi viri, zato smo na različnih delih Ljubljane merili črnoglik in pogledali, kaj prispeva k tem koncentracijam. Dva vira sta najpomembnejša. Promet in kurjenje lesa za ogrevanje individualnih hiš. Promet je v modrem in vidimo, da je na obvoznici okoli centra, kjer je velik prometa, ta prispevek zelo velik. V centru je manjši, na ozadju je še manjši, najmanjši je pa v okolici Ljubljane. Če pa pogledamo prispevek kurjenja lesa, vidimo, da je v mestu zelo enakomeren, v okolici Ljubljane pa večji. Kar pomeni, da so viri v mestu enakomerno razporejeni, v okolici pa kurjenje lesa bolj prispeva k onesnaženju zraka. Kaj torej lahko naredimo? Najbolj očiten primer je seveda to, da stare dizelske avtomobile zamenjamo z novejšimi, recimo električnimi. Kar bi bilo super, če ne bi bili te električni avtomobili v resnici avtomobili na premog. To pomeni, da smo sicer izboljšali lokalno kakovost zraka, ampak smo pa premaknili zgorevanje nekam, kjer s fosilnimi gorivi še zmerom prispevamo k podnebnim spremembam. Zato ukrepi, ki so namenjeni izboljšanju kvalitete zraka v mestih, niso nujno tudi ukrepi, ki zmanjšujejo izpuste in zmanjšujejo vpliv na podnebje. V resnici moramo začeti uporabljati javni prevoz. Zato, ker ni pomembno, kjer avto uporabljamo, ampak način mobilnosti. Zmanjšati moramo izpuste na potnika na prevožen kilometer. Še bolje je seveda, če hodimo peš ali se pa vozimo recimo z drugimi. V mesto Ljubljana pride vsak dan 120 tisoč avtov, v katerem je povprečno 1,25 potnika. Če delimo svoj avto s kom drugim, zmanjšamo izpuste. Še boljše, če seveda se vozimo s kolesom ali pa hodimo peš. Glede kurjenja lesa pa lahko naredimo to, da se priklopimo na daljinsko ogrevanje, na toplarno. Zato, ker če kurimo na les, je to tako, kot če sosedovim otrokom kupujemo cigarete. To pravi tudi Svetovna zdravstvena organizacija. Kaj torej lahko naredimo? Mi. Hodite peš po mestu, kolesarte se, z javnim prevozom se prepeljte v mestu in ga uporabljate znotraj mesta. Preklopite svojo hišo na toplovod. Pritiskajte na lokalno oblast in na nacionalno oblast, da omogoči infrastrukturo, ki omogoča vam spremeniti življenje. Zato, ker ko spremenite življenje, si ga boste spremenili na boljše. Hvala.